Kot rečeno, obe knjigi lahko dobite tukaj po super cenah. Marčelova, ki prinaša delček ježa, bo zagotovo izstopala na vsaki polici, če nič drugega po obliki. No, zdaj pa res, mislim, da si že dolgo nismo tako nasmejali v poeziji. In naslednji pač mora biti, tako kot na prvem jim oglasil Andraž Jež, svojimi takrat krožniki, danes pa kot ideji. Mogoče se spomnite Čučnikove pesme, v kateri govorijo enim določenem prijatelju, pri katerem se pije najboljši čaj, ker da je ta prijatelj pač eksistencialist. No, moj prijatelj Andraž Jež, genij na drugi strani okna, je minimalist, ampak ker je predvsem konceptualist, je vztrajal pri tem, da danes ne bo igral niti klavirja, niti kitare, čeprav sem jaz vse to danes slišal na eni taki čudni, ampak inspirativni vaji. Andraž Jež danes vokalno izvedbo Zmaja. Andraž Jež, prosim. Rad bi povedal, da Glenn Gould, ki ni značajno, ni bil čudak, ampak bil je genij. Ja, tako zdaj bo pa povedal, kaj pa ne, recimo, kaj ti Glenn Gould je pač vendar le eno tako ime, ki se... Ja, seveda, seveda, ja, pa je živčen, da te smo govarjal. Samo to je pauza, ne? Ja, pač ponavadi, ampak da Glenn Gould je dobro igral Baha, ni pomedno, kar se jaz ne strinjam, muzikološka perspektiva, pa isto profesionalno, ko imenujemo retorični element tukaj. Retorični element, ki je to videl, pa Baha. Ne, govorimo drugi stari, hoče tukaj samo... Ampak to ne povedal, pa zdaj pa nam rekel ZMAJ! Ja, on so se pač... Mislim, da bi se namogla povedala... Kdo je pa to? Jaz pa še vem, kako pa tudi ti veš... Pač ne, jaz je modrški... Oni se izvajajo Baha! Nic, pijanisti izvajajo Baha! Meni smo to tudi Beethovena Baha, takrat ko je Aljaž rekel, da je to nam Baha! Andraž Jež je gledal Beethovena! Živo, ja pa sploh nisem živo, jer meni modijo samo orkestralna dela od Beethovena. Meni bi jaz klavirska dela od Beethovena, se mi prosto prav več biti zanimivo. Ja, ja, ja. Zato recimo proti Kejdu se lepo skrije, vendar ne. No, ono vse stvar, vse stvar, ampak ne bo vse stvar, nekaj druga. Sprejena vajem je bil na zasebe sejo. Prijetno nas vložen, tako je, što se je mogo, što se je, što se je. Danes smo zdaj neki tako rockersko, ja ne vem. No, pač to je, kaj ste ga tega stano. Socialistična, komunistična, to že bolje. Vsekako res težko reči, da je reakcionarna, zato ker v bistvu zgodovina še zadnje šle in družbene zgodovine so napredne. Da boš živel na zdaj, ne? Slište, slište, zvočna poezija, to je zvočna zvor. Ali nekaj je začel? Bolj sem naš na glas, to je tako na glas, da se bo glumno, sveč glumno. To je mogoče prav, ker mogoče samo del krešče. Da tudi to je krešče, da je svet glume približen, reč kot smet. V bistvu lahko nadaljujemo potem tudi s tako koncepcijo, da se recimo navežemo v prejšnji pesmi, ki smo obenjeni v srednjem prvem delu, se moramo naslovati tudi na zaslu, kak se sami govorimo. Mislim, da je malo tako, če se je zaslužal, da se živčan. Jaz ne vem, zakaj bi bil živčan, zakaj bi bil pa živčan. Zdaj ne nastopam sam. Drugi so neki taki kolektivni poeziji, ki kar vrvijo od zvokov. Kar sem je tle izpostavljeno, da je to zvuk, ker mislijo, da smo podrejeno živčan. To je skoraj zvuk prednjava živčan. Zdaj ne potem še izpravljeno, kaj meni kaj vidimo. Ne, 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 ne,
jajce. Kako to Hitler, rugby, njihova jajca. O, pa ne samo to. Če bi nekaj za koncepcije, konteksta, vrločji, rdeči, krsnički, ki z vražnimi jezdički izzivajo vsako raka. Hop, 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 gom, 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 gom. Če ste to zavesti, ki ga moram izvesti, recimo nekako rečemo, da je to v bistvu vedno prinese neko latinsko predpono hodno. Jaz moram na tem izmisliti, ja, bo še pa res, in bo še pa res. Čudež v teh socialistične kompozicije, Zmaj, čisti razprav, vidite gor, ali še vidite, ki nas tukaj pač poznamo, mislim, da pa vse koli ugubili, vidim neke nasmehe, vidim neke zabavljanje, vidim vse komponente te kompozicije, pa vse kaj, vse kaj, vse kaj, vse kaj, vse kaj, vse Thank you.